Hvaležno pozdravljeni, upam, da se dobro počutite in da vas niso ujeli tisti virusi in znaki utrujenosti. Moram reči, da z marsikom se pogovarjam in mi pravijo, da ali so majčkeno zboleli ali pa so izjemno utrujeni, da imajo toliko enih skrbi in strahov, da se težko koncentrirajo, da se tudi spomnijo, ker pozabljajo, pa smo dogovorjeni za sestanke, pa kar malo pozabijo, pa depresija, še tudi kakšnega v tem času, tudi kakšen pesimizem in pa nespečnost. Ljudje se mi zdi, da zdaj v tem času zelo slabo spijo in če človek slabo spi, potem mu niti ne moreš zameriti, da je mogoče malce nataknjen, po domače povedano. No in kaj je zdaj tukaj problem, Ponavadi rečejo, pa nimam danes energije, danes nimam ta prave energije. Aha, torej je energija tista, ki jo moramo imeti. Kako pa jo pridobivamo? Bolj se osredotočamo na to, kako jo izgubljamo in kam energijo vlagamo. A kje jo pridobivamo? Na kakšen način? Katera je tista veda, znanost, ki nas uči tudi o tem, kako izboljšati pretok in ne samo, kako izboljšati pretok, kako tudi najti tiste prave vire energije. Tako je v naši družbi avtorica Energetska samopomoč, čudovita knjiga, to je dr. Suzana Landripet. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljeni. Vi ste sicer toksikologinja, prihajate iz sosednje Hrvaške, ampak že pred leti in leti ste se odločili, da pa bi radi razširili svoje znanje in izobraževali ste se tudi čez lužo v Združenih državah, kaj ne da? Ja, imela sem zelo hudu astmu in uradna medicina žal mi nije dokaj dosti pomagala, pa sem iskala vse posod, tudi v Ameriki, tisti koleđ za energetsko delo sem končala in sebi pozdravila, a takrat su seveda i ostali bili radovedni, naj jim razkazujem tisto znanje, torej tukaj sem zdaj. Živite svoje življenjsko poslanstvo in širite besedo o energetski samopomoči, ampak če pogledamo recimo energetska medicina, kako se razlikuje od uradne medicine? Pa zapravo se ne razlikuje, to je samo nadaljevalni korak, kajti se temelji na fiziki, zakonima iz narave, oziroma moglo bi se reči da u energetskoj medicini se spet povezujemo sa zdravom kmečkom pameti. Aha, bi lahko rekli temu. Moram vam povedati, ko smo bili nazadnje na enem potovanju, je bilo kar nekaj naših udeležencev pri vas na teh predavanjih in tudi kasneje, mislim, da na tečajih, in so kar obvladali neke določene tehnike in so rekli, zdaj gremo pa tja, Matrix in vse te zadeve. Tudi v mesecu decembru namreč prirejate oziroma pripravljate ta brezplačna predavanja. U januarju sicer. U januarju? U novembru su že bili. Brezplačna predavanja su šansa da svatko sliši malo već o življenjskoj energiji, kako bi si lahko napunio vlastite baterije, ampak tudi i da začuti kaj to pomeni tista energija iz zemlje, strukovno imenovan Matrix. Torej, energija v zemlji je najina osnovna, temeljna energija in žal ne poudarjamo to dovolj i res danes bolj ali manj živimo na adrenalinu, ki nas zelo tudi znotraj izčrpava in iz ene hiperdejavnosti lahko pademo v popolni energetski bankrot. Energija v zemlji je močna, vroča, rdeča, kot en temelj hiše in zelo je danes primanjkljaj tiste rdečega odtenka in marsikdo se do sedaj ukvarjal sa tehnikama, ki su bolj sa višjim energijama iz vesolja, ampak se je tudi iz vesolja potrebno vrniti v življenje nazaj, tukaj in spodaj. Se pravi, da smo prizemljeni. Ja, torej energetska medicina nas pravzaprav spet povezuje sa vlastitim koreninama, sa naravom in seveda sa potencijalima, ki jih imamo v sebi, samo jih je treba obuditi in aktivirati. Leto 2017 smo začeli z obljubami, z načrti, z vizijami, z željami, ampak
če nimaš energije, da bi živel, da bi bil zdrav, da bi sploh lahko funkcioniral, kjer trenutno si, niti ne moreš izpolniti vseh teh stvari, novih želja, pa vizij, uspehov na katerem koli področju. To je neka osnova, ki bi jo morali imeti naštudirano, poštimano, da bi bili v energijskem ravnovesju in pretočnosti. Ja. Vse v našem materialnom univerzumu rabi pogonsko energijo. Torej, ali smo priklopljeni na elektrarne, ali nas sončeve celice obskrbljujejo s energijom sonca in mi ljudi smo ustvarjeni, da je naša energija v zemlji in nismo vzalud na planeti Zemlji. Ampak tudi ko imamo avto, Rolls-Royce, prekrasan je, ampak brez benzina i čemu je rezervar bolj prazan, on bude obtičao i ne more se premikati. Torej, mi lako si želimo marsikaj, tudi smo za to vse zmožni i dobri, i pridni, i pošteni, ampak brez benzina smo res obtičali. No, tale primerjava mi je zelo všeč v vaši knjigi, ne? In sicer, kot je že bilo rečeno prej, energetska medicina praktično znanje za vsakodnevno uporabo. Znanje, ki ga vsi nosimo v sebi, a ne znamo priti do njega in ga izkoristiti. Lahko bi rekli, da vozimo stari mali avto, v garaži pa stoji neizkoriščena limuzina. Vse tehnike in znanja z tega področja so podrejeni cilju doseganja lastnega, edinstvenega optimuma in seveda najvišje možne stopnje neodvisnosti od pomoči drugih z naslanjanjem na lastne, prepogosto uspavane moči in sposobnosti. Tukaj smo velikokrat iz strani različnih gostov slišali, da naš namen ni, da se na novo naučimo določenih veščin, ampak da vso to modrost, vso to znanje mi že imamo, samo spomniti se moramo. Ja, zadnjih par stoletja naš je tisti tehnološki razvoj na neki način odtujio od nas samih, od vesolja, od narave i čez energetsku medicinu je poudarek na samopomoči. Torej, da smo čim manj odvisni od drugih, seveda rabimo razmenu, podporu, ampak v naravi je svaka žival narejena, da mora preživeti sama. Tudi mi v današnjem življenju, ki je vse bolj podoban krutoj naravi in nenehnom preživetju, tudi je res koristno sam sebi pomagati kjerkoli, kadarkoli. Absolutno. Torej, prihajajoča predavanja, že če človek gre na to predavanje, že naredi prvi korak v svojem življenju, ne? Pridobiti istu energiju, vsaj prvi odmerek tistoga matriksa, čez mene, jaz sem kot en ponilec oziroma prevodnik, a tudi se lahko zastavljaju vprašanja, kajti nema dovolj danas znanja o svemu tome in v knjigici, ki sem jo tudi iz tog razloga opisala, je zelo enostavno in poljudno se vsak lahko, ki bere, najde rešitev oziroma vzroke za svoje težave, a za tiste gledalce, ki so morda že slišali za knjige Barbare N. Brennan, torej to je ena vrsta njezinoga praktičnoga znanja. Zanimivo. Torej, predavanja se bodo odvila ta mesec, torej v januarju, in sicer so datumi sledeči, torej 14. in 17. januar v Ljubljani, na Viču, standardna lokacija, kjer ste že torej pripravljali tudi ta predavanja, in pa 16. januarja v City hotelu v Mariboru, torej 16. januarja potem v Mariboru, 14. in 17. januarja pa v Ljubljani. Vsa predavanja so brezplačna, a tako zelo vredna za vas. Torej, gre za to, da naredite en korak naprej v vašem življenju in da se malce pozanimate glede vseh teh stvari. Na samo predavanje torej se ni potrebno predhodno prijaviti? Ne, dovolj je veliki prostor, lahko pridu tudi otroci, če bojo mirni, oziroma vsak med nama rabi energijo življenja na svoj vlastiti način. Otroci, da bi ustrezno rasti, bili zdravi, učili se v šoli, odrasli, da bi uspeli tisti kruti, intenzivni ritem življenja vzdrževati, a starejši, da bi čim bolj bili funkcionalni.
Krasno. Torej, na predavanje se ni potrebno prijaviti, lahko pa vseeno, če imate kakšno vprašanje, pokličete na 051 258 085. Sicer pa torej predavanja so brezplačna v Ljubljani in v Mariboru. Pridete in pridobite vse te stvari. Kakšne tehnike boste pokazali že na tem predavanju, ne? Na predavanju se predvsem začuti tista energija. I če kdo primerja začetek predavanja, svoje počutje in po predavanju, marsikdo mi pove, da mu je že par dni po predavanju bilo lažje, da so bili bolj sproščeni, manj utrujeni in podobno. Ampak predvsem bomo bolj razlagali, kako pa kaj tista energija za nas pomeni in torej določenu motivaciju napravili, da si svatko lahko onda bodisi čez individualna srečanja ali skupinske delavnice res lahko nauči pomagati sam. To je verjetno bistvo in tudi bistvo vaše knjige pravzaprav, da ugotovimo, kako pomagati sami sebi, da smo samostojni. Če mi vemo pomagati sebi, avtomatično bomo vedeli bližnjima posredovati energijo. Torej, če nekdo ima bolane otroke ali stare starše, dobro je, da vsaj ena oseba v družini ve, kako si pridobivati, srkati, črpati tisto energijo iz zemlje in čez sebe ju lahko posreduje bližnjima. Torej, svi zapravo u jednoj verižnoj reakciji imaju koristi. Recimo, velikokrat sem že slišala, da tudi neka bolezen se najprej začne na energijskem nivoju, potem pa pride v fizični. Ja, žal, tudi uradna medicina priznava psihosomatske bolezni. Torej, da smo prvo trpeli subtilno v našim čustvima, v našim razmišljanjima, vedenjima in šele čez čas je to prouzročilo telesne težave. Torej, žal, prvo se vse dogaja na subtilnoj ravni, a čez čas se tudi materializira na nivo celice. Ampak tudi je lahko i obratna smer. Če mi izboljšamo subtilni pretok energije, če smo bolj priklopljeni na zemaljsko energijo, manje na adrenalinu, se najine celice tudi opomognu. In res je tudi znanstveno dokazano, da vsaj 10-15 let se naše telo pomladi, revitalizira, kajti se izboljšuje tudi metabolizem celice. Uz ostale vse različne koristi, ki ga imamo od večjeg pretoka matriksa. Se pravi, tukaj je osnova, temelj, skozi katerega potem se vse ostalo zgodi. Ja. V knjigi opisujete, da pravzaprav obstaja več tipov energijskih. Ja, seveda, odvisno od naše vzgoje, kakvi su bili starši i pogoji u otroštvu, mi smo lahko nebeški tip, ki se rada odmika nekam u svoje sfere, ali smo kot večiti otrok, nenehno rabimo tuđu pozornost, potrdilo, ljubezen, ali smo žrtev pa nas žao iskorišćaju, slabo se znamo postaviti zase, ali kontrolor, ali perfekcionist. In vse su to bolj ali manj različne obrambe na primanjkljaj tiste življenjske energije. Kajti ko imamo dovolj energije je podobno, ko već nismo lačni, nego smo siti, počutimo se varno, umirjeno, toplo nam je in razpoloženi smo za krasne odnose. Če pa danas nikdo nema dovolj energije, vsi od svakoga samo pričakuju in su seveda kreganja, ločitve i ostale težave. Doktor Landri Petova, velikokrat sva že takole klepetali in zmeri vas vidimo v krasnih, čudovitih rdečih odtenkih. Je tudi to eden izmed takih namigov, da vnesemo tudi v barvah to vibracijo rdeče barve v sebe, v svoje aurično polje, ali kako? Vsekakor, sicer je to tudi vprašanje bolj obširno pojasnjeno v knjigici, ampak ja imam tiste rdeče, da predstavim kakva je to res frekvenca naše življenjske energije in je res kot kri, živo, močno rdeča. Tudi bez kri naše telo ne zmore živeti. Torej, če si vsaj malo od zunaj tudi damo, je vsaj 20% nam lažje živeti.
ampak žal 80% naše energije i uspeha u življenju je odvisno od notarnjeg pretoka tistog matriksa. Mi smo namreč u naravi ustvarjeni kot en vrelec. Naj bi iz zemlje črpali, čez našu hrbtenicu bi šla energija navzgor in to nenehno, da ne presahne. Ampak ker smo vse to rahlo pozabili, se odtujili, smo zdaj bolj na suhom. Vrelec je presušil. Ja. A se zaradi tega pojavljajo tudi ti novodobni izrazi, da je nekdo čustveni vampir, da ti posrka vso energijo, da ne vem, s tem jamranjem in vse, enostavno potem sam zase nimaš več? Ja, seveda. Tisti, ki jamrajo, je taj tip večiti otroci. Kot otrok pričakuje od ostalih, da mu bodo pristregli, a imamo tudi odprte kontrolorje, osebe, ki nas kritizirajo, kregajo, pogojujejo, manipulirajo in tudi nam jemlju energijo. Tako da žal v općenitom, generalnom primanjkljaju vsak se bori, zavesno ali nezavesno, da bi pridobio energije, ampak ko se mi to naučimo, tudi se vemo braniti, zaščititi pred krajom energije in vse to res počnemo na praktičnim delavnicama. Se pravi, na praktičnih delavnicah, pa tudi na temu brezplačnemu predavanju, ki ga organizirate, torej v januarju, datume bomo tudi objavili, ugotoviš, da sploh ne rabiš več se boriti za energijo, ker ti je na izvoli, v tem smislu, da je vsem na voljo, samo pozabili smo, kako dostopati do nje in zaradi tega se zdaj neki borimo drug med drugim, medtem, ko je vsega dovolj za vse. Neskončno je tiste energije v zemlji in vsak med nami ima črpalko za njo. Samo je zakrnela, pozabljena in rabimo jo spet malo aktivirati. Ja, tukaj je to, ker razmišljala sem o prepričanjih ljudi in eno izmed najbolj destruktivnih prepričanje, ki sem jaz v svojih raziskovanjih ugotovila, je, da ni vsega dovolj, ni dovolj za vse. Ni dovolj energije za vse, ni dovolj ljubezni za vse, ni dovolj služb za vse, a dejansko moraš najprej sam zase poskrbeti in sicer s tehnikami, ki ti omogočajo popolni dostop za pretočnost, kaj ne da? Brez matriksa mi nič ne zmoremo, niti nismo dovolj zdravi, niti nismo čustveno stabilni, niti vemo razmišljati, pa smo bolj v strahu, negativni in črnogledi. Ko imamo več tiste življenjske energije iz zemlje, takrat nam nije tukaj pol prazno, temveč pol puno. Ena te ista zadeva nam je predvsem drugačna, ko imamo več energije. Pa tudi denar je tista življenjska energija in lahko vse primerjamo s denarjem in ekonomijom. Če vsak dan več porabimo, kot vrnemo nazaj, smo v primanjkljaju in bankrotu, skrbi nas, ustrašeni smo, imamo tesnobe, nespeči smo. A ko imamo dovolj denarja, seveda smo sproščeni, umirjamo, tudi če pride kakva težava, vemo, da se budemo nekako uspeli z denarjem spasiti. Torej, tista življenjska energija matriksa je vse to in je res kot temelj hiše. Večinoma danes iz nevednosti se ljudi ukvarjajo s strehom in podstrešjem oziroma s zgornjim frekvencama, ki so tudi potrebne. Ampak, če se hiša maja na svojim šibkim temeljima, če nam tista črpalka od spodaj ne dovaja dovolj tistoga vrelca in življenjskega rdečega benzina, vse se bude zrušilo s novom strehom. Seveda, seveda. Točno to. Ja, evo, predavanja, ki so povsem brezplačna in nekatere se ne potrebujete prijaviti, samo enostavno pridete. Zgodile se bodo torej v januarju, dajmo pogledati, se pravi tale mesec, dajmo pogledati torej datume. Datumi so torej 14. in 17. v Ljubljani, 16. januar pa torej v City hotelu v Mariboru. Naj bo tole neka taka dobra iniciacija za energijsko polno in pretočno leto 2017, ki se je takole začelo.
Sicer pa še kakšno informacijo najdete tudi na www.klepetobkavi.si in želim vam obilo energije, ne rabite jo kraditi drugim, enostavno se priklopite na tisto zemeljsko energijo in še vedno smo tukaj na planetu Zemlja, ne tega pozabi, čeprav z veseljem pogledamo tudi gor. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da boš živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.